Študiram biokemijo in treniram atletiko. Sem noti rotar. To se mi zdi najbolj pomemben, da se ti ne sprašuješ zdaj, a bom šel na trening ali ne. Da ni to nekaj pod vprašanjem, nekaj, kar je tako opcijsko. Ampak da je to tako, pač to takrat je in ni tako ja ali ne. Načeloma se ne sprašuješ o tem, to pač narediš. To me tudi v resnici pol motivira, ne, pač da probaš biti vsak dan boljši. Če vam je všeč pogovor in če vam je všeč, kaj tukaj delamo, in če ste pripravljeni podpreti ta kanal, je enostaven in brezplačen način, kako lahko to naredite, da se naročite na kanal. Jaz pa vam obljubim, da bom vsak teden z ekipo poskrbel, da bo epizoda boljša. Najlepša hvala. Lepo pozdravljeni v novi epizodi Torkovega pogovora. Danes smo prišli tukaj na Pokljuko v športni rezort, ne vem, kako se reče. Šport hotel in sem zelo vesel, da si vzela čas zame pa za naš pogovor in bomo govorili o teku, ne, večinoma. Ti si tekačica, atletinja in mogoče, če imaš kakšno stvar, po kateri bi se lahko predstavila, pa da te bojo lahko spoznali potem. Ja, jaz sem Lodi Rotar in ja, treniram atletiko. Ne bi si glih rekla, da sem, ne vem, zdaj jaz sem pa tekačica. Pač ponavadi rečem, da sem Lodi Rotar, da študiram biokemijo in treniram atletiko. Je pač kar pomemben del to mojega življenja, ker posvečam temu precej časa. Aha, to je pa zelo lep začetek, se mi zdi, da lahko potem kar vprašam, kdaj na primer v dnevu pa kaj ti vzame čas za atletiko? Torej, kdaj tečem? Ja, zdaj na primer najprej lahko med počitnicami, ko imaš malo več časa, kdaj tečeš? Ja, v bistvu ni glih razlike med počitnicami pa med navadnimi dnevi. No, mogoče med počitnicami kakšen trening več ali pa malo kasneje, kakor bi bil ponavadi. Drugače pa to je tudi malo odvisno od, v katerem delu leta smo. V pripravljalnem delu leta imam ponavadi zjutraj pred šolo še kakšen jutranji tek. Torej to pomeni, da recimo vstanem 10 do 6, potem sem pa ob 6 že zjutraj na teku. Če so počitnice, pa imam jutranji tek, ne grem delat tega ponavadi ob 6, ampak bolj v kakšni milejši uri, ne vem, 7, 8. Kdaj pa je pripravljalno obdobje? Ja, to se pa začne nekako oktobra, november, december, tako nekako. In to se pripravljaš na naslednjo sezono, ali kako? Ja, pravzaprav na notranjo, ki je nekako februarja, pa pač Se pravi, v bistvu, kot da bi bili 2 sezoni, ena notranja pa. A en del je pripravljalna, vse ostalo je pa tekmovalni del leta, ali kaj? Ja. In več treniraš v pripravljalnem delu, ali kako? Ja, napornejši treningi so, več je kilometrov, pol v tekmovalnem delu je pa pač kakšen iztek več, ni tako zelo huda intenzivnost, ker v bistvu s tekmami vzdržuješ. A so zelo pogoste tekme? Ja, pač sicer recimo mislim, malo je tudi odvisno od tebe, a ne, koliko si daš ti veliko. Ampak ja, se lahko kar zgodi, da imaš par tednov zapored vsak vikend tekmo, pa še kakšno vmes. Aja, vsak vikend. Ja. In koliko časa po tekmi pa rabiš, da se spraviš skupaj? Ja, to je pa odvisno od discipline, a ne. Zdaj, če greš teč kakšno daljšo stvar, mogoče rabiš kakšen dan več, čeprav včasih tudi kakšna krajša je lahko tako intenzivno, da pač rabiš. Ampak načeloma, ne vem, po 800 si naslednji dan že. Kaj pa najrajši tečeš? Katera je tvoja najljubša disciplina? Najrajši tečem 1500. 1500 se mi je zdelo, ja. Ker imaš tudi, sem gledal, ima kar precej dober rezultat tam, ne. Pa mogoče, da ne bom prehitro začel s tvojimi rezultati, me najprej zanima, koliko časa pa že treniraš atletiko? Ja, od ene 12 let, 11 let, no, tako bi rekla, ja. Aha, to pomeni, da si ti na začetku še s smučanjem kombinirala atletiko, ali kako? Ja. Predtem si pa smučala, ne? Ja, pač začeli smo vsi trije v družini s smučanjem, ker je oči smučal in pol nas je postavil še skoraj preden smo hodili na smučke. Pol smo pa ja.
Kdaj si pa s smučanjem začela? Skoraj preden ste hodili, se pravi. Ja, ne vem, let pa pol, koliko smo bili stari, 2 let. Ne vem, zelo zgodaj se mi zdi, no. Res zgodaj. Je mogel biti pa res navdušen nad tem smučanjem. In potem si to do kdaj si pa to trenirala? To sem pa trenirala, torej, da sem tekmovala, ja, no, saj to pač pomeni tudi trenirala, do 8. razreda. Atletiko sem pa začela zraven še v 4. Tako da je bilo pol, pač pozimi sem smučala, poleti pa tekla. In kaj te je pol prepričalo, da si šla na atletiko in smučanje? Ker si bila kar dobra v smučanju, ne? Si bila tudi na stopničkah. Ja, no, ampak jaz sem bila od zmeraj, sem rada tekla. Na smučanju se je bilo luštno, ampak pol, ne vem, zmeraj bolj mi je bil všeč tek, pa za smučanje. Nekako ne gresta te dva športa glih skupaj, a ne. Tam je treba veliko eksplozivnosti, moči, atletika je bolj, pač vzdržljivost mi je šla boljše. Tudi na smučarskih treningih vem, da se prav spomnim prvega treninga s klubom, ko sem jaz prišla, pa smo prvič, so mi pokazali vse te vaje, ne vem, vrtenje glave, rok pa to. Pa so pa rekli, zdaj pa pojdite en krog tulele po gozdu. In teči, ja. In vsi so se začeli tako pritoževati, da je to najhujša stvar. Jaz sem pa uživala, a ne. Pol ko je bilo pa treba kakšne rolerje dati gor, pa malo to, pa kakšna lojtrica, malo hitreje, malo malo bolj eksplozivno. To je bilo pa meni zmeraj težko. Drugi so se pa fajn imeli ob tem, ne vem. Zanimiv podatek je, da si ti kot mlada smučarka tekmovala proti eni zdaj zelo uspešni smučarki, ne? Sicer tega nima napisano, kdo je to bila. Če misliš Zrinko Ljutič? Možno, ja, zelo verjetno. In ona je zdaj zmagala slalom, ne? Kaj je? Ja, je, mislim, da če kaj več zmagala, ja. Ampak je kar dobra, ja. In ti si bila takrat na eni tekmi proti njej tretja. In tam nekje si potem prešla na atletiko, ne? Kdaj si prešla iz smučanja na atletiko? Pri 14 ali že prej? Si v 8. razredu, ne? Ja, v 8. razredu sem pač prav tako, da sem nehala pač trenirati smučanje pa tekmovati, a ne. In sem pol v bistvu atletiko. Ampak še vseeno je bilo to tako, da jaz, ne vem, tudi pol v 9. Jaz sem kar pozimi rekla trenerju: "Ja, mene zdajle malo ne bo na treninge." Pa smo, ne vem, pol hodili smučat, pa tekla sem na smučeh, pa tako, šla sem, pozimi sem recimo telovadnico trenirala, a ne. Pač vaje za moč, da bi pa prav tako jaz ne vem koliko tekla pozimi, sem imela kar ene 2 meseca precej fraj od teka. Ne vem, mi je kar tako pasalo, ker sem bila toliko let prej navajena, a ne, smučanja. In tvoja najljubša disciplina si rekla, da je 1500, ne? Danes, preden smo mi sem prišli, si šla pa koliko teč? Ja, danes sem imela en trening, ke se skupaj nabralo 18 kilometrov, ampak saj to ni zdaj. In kako potem izgledajo ti tvoji treningi? Ja, to pa zahvaljujoč mojemu trenerju zelo raznoliko. Tako da se nikoli ne naveličam. Super. In a to 18 kilometrov potem je koristno za 1500 ali je samo dolga proga pa za kakšno drugo stvar, kot Jurija 500 treniraš s takimi dolgimi razdaljami? Zdajle trenutno se mi zdi, sem bolj usmerjena v malo daljše, zato ker prihaja zdaj državno prvenstvo na 5 kilometrov, pa potem bom šla oktobra še na ljubljanski maraton. In je to obdobje, zdaj se že začenja ta baza, a ne, se že malo povečujejo kilometri, tako da ja, ni zdaj to glih zelo ciljan trening na 1500 metrov. Kolikokrat na teden imaš treninge? Ja, v bistvu vsak dan, pa na vsake toliko časa, ne vem, na kakšnih 14 dni, včasih tudi na en teden pač pride en dan fraj. Ampak jaz osebno rajši nimam dneva prostega, pa imam vsaj nekaj, neki tek ali pa nekaj, ker ne vem, ke padeš iz tega ritma, ni fajn. Čeprav je pa tudi res, da včasih zelo paše tudi nič ne delati, a ne, sploh pol, ke so res intenzivni treningi, se mi zdi, se pol res
res počiješ tisti dan, pa mislim, da tudi to telo rabi. Kaj bi pa zate pomenil en intenziven trening? A je to 18 km ali je to 100 metrov na polno? Tako mogoče. Ja, 100 metrov na polno, jaz bi rekla zase, da tega sploh ne znam. Ja, ne vem, meni je najtežji trening ponavadi, ne vem, da imamo kakšne tisočke na štadionu. Na polno. Mislim, ne delamo glih na polno, sam jih je recimo 7, pa pol, ne vem, dosti kratka pavza vmes, pa meni je to recimo res eden izmed težjih treningov. 7-krat greste 1000 laufat Recimo, ja. v enem treningu. Ja. Čeprav meni takega treninga v resnici ni uspel izpeljati do konca. Zmeraj grem pol, recimo, ne vem, naredim 3-krat, pa moram zmanjšati na 8, pa sem zmeraj ful jezna in žalostna, ker ne naredim. Ja, sem to res velik, 7-krat na polno, eno razdaljo. Saj ni na polno. Pač je nek tak tempo, ker recimo, ne vem, koliko bi bil, to je nek tempo med 3 pa 5 kilometrov tekmovalni, a ne, to pač greš 1000, ko teč toliko hiter, kakor bi recimo zdržal 5 kilometrov, ali pa dobre 3, a ne. Sam jaz si pol predstavljam, kaj sem že hotel reči, da 7-krat 1000 kilometrov, ne, metrov, sorry, bi bilo pol že bolj na vzdržljivosti, pa na, da bi dejansko 1000 treniraš. Meni se zdi to, da nimaš pavze vmes. To kot grem jaz teč, pa se vmes ustavim, zato ker sem preveč zadihan, pa ne morem več, pa pol spet naprej je to zame bolj vzdržljivost, kot da bi tisto razdaljo, ki sem jo do tem, ko sem se prvič ustavil treniral. Ja, tebi se zdi, da recimo, kako bi pa ti treniral za 1500? Ja, jaz bi šel, ne vem, na polno, pa čez pol ure spet na polno, pa čez... A to isto razdaljo? Mislim, ne, čez pol ure, vzameš si, ne vem, 5 minut pauze, 5-10. Ja, ne vem, mislim, na splošno je tako, da mislim, da niso treningi tako učinkoviti, če greš ti čist na polno, a ne, ker se pol v bistvu izčrpavaš. Se mi zdi, da mora biti trening tako sestavljen, da ni izčrpavanje, ne, da prideš ti do neke meje, ampak tako, da greš lahko naslednji dan spet, a ne. Pa pol naslednji dan spet, pa spet, pa spet. Če bi delali samo take treninge na polno 1500, to imam na tekmi, a ne. Ja, jaz vlečem to malo iz svojih treningov, ko jaz delam samo na eksplozivnosti, a ne. In pol se iz tle po moje prihaja ta moja ideja, da moraš iti na polno. Mi je zanimivo, ker s tem, da si vzameš malo več, da ne greš čisto na polno neke stvari, je res točno to, kar si rekla, da se mi zdi, da vsak dan na novo moraš iti, ne. Ja. Ker mislim, jaz si že tako ne predstavljam, da moraš vsak dan iti 7-krat 1000 teč, ne. Pa se tudi ta trening je eden izmed težjih, ne, in tega ne delamo vsak dan. Tudi recimo pri nas so treningi, ne vem, če jih je 6 v tednu, a ne bo to zdaj vsak toliko težek, kakor, a ne, je to recimo, so to 2 treninga taka, da ti je res tisti izziv, a bom to speljal ali ne. A ne, eni so pa tako, ko ti že recimo trener pove trening, si tako, okej, to bo šlo, a ne, in potem samo pač neka zmerna intenzivnost. Kaj imaš pa rajš? Da veš, da mogoče ne bo speljala, ali da veš, da ti bo lahko speljala? Ja, rajš imam, da je tak trening, da pač da ga bom lahko, sploh zato, ker ne vem, čeprav včasih sem pa zelo razpoložena tudi za take treninge, da so ti izziv, ampak to moraš imeti tudi veliko tako energije, ne vem, jaz recimo, če pridem po faksu na trening, pa da se pol še zgodi, da je to tak trening, nimam tiste energije psihične, a ne, se zdaj še s tem, pač velikokrat jo moram pol zbrati, ampak zato je to težje, ker moraš biti tudi tako spočit, mentalno. Ne, bi skočil že na tvojo sklejo. No, dajmo. Ti zraven študiraš, mislim, primarno verjetno si študiraš kot vizijo za naprej biokemijo, ne? In potem zraven pa še atletiko usklajuješ. In faks ti verjetno več časa vzame, ne? Pa jaz nikoli nisem tega tako preštevala, saj po mojem se to tako malo dopolnjuje. Ampak ja, saj sem tam od 8 do 3, a ne, že to je ful veliko. Pač ja, mi vzame več časa. In potem usklajevati faks pa atletiko. Koliko je to kaj težko? Ker imaš, kako si že rekla, ob 6 ostaneš. Ja, jaz mislim, pač je težko, sam se mi zdi, da vse dobre stvari niso lahke, a ne.
pa tudi veliko jim uspeva. Jaz sem tudi v skupini, sem obkrožena s takimi, ki imajo vsi to, faks pa atletiko. In pa se ne počutim neki, zdaj sem pa nek, ja, da sem pa neki ne vem kaj posebenega, ne. Pa še, kakor se meni zdi, imaš to zelo rada, pol je pa to lažje, ne. Ja, pa tudi, res mislim, da mi pomaga. Jaz sem tak človek, da ne bi recimo mogla imeti samo atletike, ker bi mi šlo po mojem slabše. Če bi imela pa samo študij, pa tudi ne vem, no. Prav, da imaš rajši, da ima več področij. Ja. Zelo mi pomaga šport pri tem, da sem pol bolj pripravljena se učiti, v krajšem času naredim stvari. Ja, saj to je res zelo pomembno, veš. Delati eno stvar zelo hitro postane dolgo časa, ne. Prej sva govorila o teh težkih treningih. A se ti kdaj zazdi, da ko prideš na trening, pa si rečeš, danes pa ne bi imela treninga, upam, kaj če bi ga samo spustila? Je tako, da bi si jaz rekla, kaj če bi samo spustila, to o tem sploh v bistvu ne razmišljam. Je pa velikokrat tako, da mi je zelo težko, pa sem tako, kaj, ne vem. Ampak mislim, da to sem enkrat že razmišljala, zakaj, ker je toliko ljudem težko, vzpostaviti neko navado športa in tako. Kako meni ratuje, pa mislim, ne samo meni, pač tolikim športnikom, pač trenirati recimo vsak dan, Okej, nekaj je, moraš imeti podporo, čas, ampak tudi to se mi zdi najbolj pomembno, da se ti ne sprašuješ zdaj, a bom šel na trening ali ne, da ni to nekaj pod vprašanjem, nekaj, kar je tako opcijsko, če se bom dobro počutil, če bo lepo vreme, če, ne vem, bom imel čas, ampak da je to tako, pač to takrat je in ni tako ja ali ne, kakor ne vem, a bom si zobe umil zvečer, je tudi načeloma, se ne sprašuješ o tem, to pač narediš. In tako isto na treningu, zdaj, koliko dobro pa to je pol, so odvisno, kako se počutiš pa tako. Ampak se mi zdi ful bolj pomembna ta rutina, da ti narediš nekaj, čeprav si utrujen, čeprav mogoče ne moreš narediti tako, kakor bi bilo optimalno, da vsaj nekaj narediš. Ker tudi nam trener velikokrat pravi, en dober trening te ne bo naredil prvaka, pa en slab trening, zaradi enega slabega ne boš slab, pomembno je, da si čim bolj konstanten, da imaš neko kontinuiteto. Wow. To je pa neverjetno. Ker si ne predstavljam, da bi bilo prav veliko športnikov, ki bi bilo res s to mentaliteto, da veš, da vedno boš šel na trening, vedno ga boš naredil, ne glede na vse. Jaz mislim, da so vsi športniki tako, ker drugače ne gre. Ja. Mislim, vsaj te, ki so malo bolj resni. Ziher. Ziher v moji skupini se noben ne sprašuje, ali bo šel na trening ali ne. Pa si obkrožena z dobrimi športniki, res. Ja, imam to srečo. Jaz mislim, da zelo veliko športnikov si želi spustiti kakšen trening. Ja, saj pravim, da pač spustiti si želiš, mislim, želiš. Pa ne vem, kaj tako veš, da se boš pol boljše počutil. Pa zakaj, ne vem. Saj to, neverjetno. To mi je res tako. Hudo. Mislim, ne zdaj tega tako razumeti, kakor da mi ni nikoli težko iti na trening, pač v bistvu v večini primerov mi je težko iti na trening. Ni tako kakor, zdaj pa grem na trening, ker si pač po 8 urah faksa ful utrujen. Ampak vseeno mi je hudo, ker jaz spuščam treninge, mislim, nisem na tem nivoju, kot konkurenčen, ampak vse veš, neke cilje imaš, želiš priti do neke točke, ampak vseeno, kakšen trening je čisto enostaven, spustiš, ne prideš, se mi zdi, da res ni toliko veliko ljudi na tem nivoju, da bi bilo trening imam in tega se ne spušča za vsako ceno. Pač mislim, da tudi, če si sam, pa si sam organiziraš, je ful težko. Če imaš pa skupino pa nek termin, to zelo pomaga, ker pol pač
če te tam ni, mislim, pač moraš biti, ne, če si sam svoj gospod, je to zelo težko. Pa tudi jaz ne pravim, vse zato jaz si probam kakšne te stvari, zdaj, ko sem toliko v tem, tudi zapisati za kasneje, ne, da bom vedela, ker se mi zdi zelo hitro iz tega padeš. Ne vem, ko bom enkrat se nehala toliko resno ukvarjati, bom ziher začela malo tako, pa lahko spustim, da si bom takrat spomnila, pač ne. Pa tako tudi za druge stvari verjetno je isto. Se mi za katerokoli navado jo hočeš vzpostaviti, moraš si sam pač reči. Ne sprašujem se, a bom to naredil ali ne. Sam narediš. Ja, mislim, da to je tako ena zelo pomembna stvar v športu, ne? Da to je tisto, kar pol naredi športnika. Mogoče, da se še malo nazaj vrnem, da kakšno imaš ti, ko imaš trening, kakšna je razlika med treningoma, da je en trening, ki dela na vzdržljivosti, ta drug pa na hitrosti? Čakaj, kaj, da je Imaš dva treninga, ja? je namenjen temu, da boš delala na vzdržljivosti, ta drug pa na hitrosti. Kakšna je razlika med treningoma? Kaj delaš na enem, kaj na drugem? Za vzdržljivost si recimo že malo povedala, kaj pa za hitrost? Ja, za hitrost pa pač delaš kakšne krajše stvari, hitreje, malo daljše pavze so. Koliko pa je to malo krajše zate? Ja, malo krajše zame je, ne vem, 150 metrov. Pač saj delamo pa tudi kakšne res kratke stvari, samo to je zelo, res kratke, mislim 60 metrov recimo, ali pa tako. Ja, Ampak to je redko v resnici. ko imaš fokus na 800, 1500 pa 5, ne. Pol je... Čak, kjer maraton boš teči, to dolgega ali 21? 10. Tam pa še nisem. A vedno delaš tako, da imaš med treningi daljše razdalje, kot pa na tekmah? Ne. Ponavadi je, ne vem, da bi šla recimo jaz na treningih, ti misliš tako, da je recimo zdaj, ko je skupaj bilo 18 kilometrov, da pol... Ne, to skupaj razumem, pač se nabira z posameznimi intervali, ne. Ampak je tako, ko greš teč neko vajo, ko imaš 1000 dela za 1500 ali za 800? To, ko sem rekla, to je po mojem bolj trening za 1500. Okej. Pol ne delaš, ne vem, da bi šla 2500 teč za 1500. Ja. Ja, ponavadi so krajši, pa da jih je več, a ne. Sem se glih obratno predstavljal, da greš daljš za... Ne vem zakaj. Ne, okej, hudo. Imaš tako posebej, ko si pripravljalno obdobje, pa greste kdaj tudi skupaj na priprave? Ja, ponavadi gremo ene dvakrat na leto. Okrog decembra gremo ponavadi, pa pol aprila. Se pravi, za prvo sezono, prvi del, Ja. kot si prej rekla, notranji del. Pa, kje pa rajš tečeš, noter ali zunaj? A misliš tako v oni dvorani, tisti precej mi ni všeč. Ja. Čeprav včasih je tudi recimo 3 kilometre, mi je bilo včasih tudi mi je včasih luštno teči, čeprav v Sloveniji, v Novem mestu, se izogibam teči v tisti dvorani več kot 1500, zato ker je toliko nagnjena krivina, da me pol zelo stopala bolijo naslednje dni. Drugače pa recimo kakšen Zagreb, ke pa ni toliko oster ovink, mislim, ni toliko, ni tak naklon v ovinku. Ko v Novem mestu imajo velodrom, ne, to ni ista stvar. A je? Ja, velodrom, noter je stadion 200-metrski krog. Okej, in tam imate krivino na... Zakaj pa to? Da gre hitreje ovink, ali kaj? Ja, pač nekako ne moreš mislim, da se lahko spelje, a ne. Mislim, da se naredi pol bolj fer proti 400, ker se bi se dalo tudi... Ja, a ti bi tako naravnost naredil, ti bi po mojem bilo kar težko teči, da bi bilo čisto, ne vem. Že tako ni ta notranja 200 posebej disciplina. A veš, saj... Ja, zmeraj se gleda, recimo jaz imam, ne vem, indoor, rekord pa outdoor, a ne. Trek pa navaden, ne. In saj, ko so to posebej, saj so daljeni, a ne. Ni naj bi bilo treba, ker s tem ti pospešiš stvar, ne narediš pa, dalo bi se teči tudi po ravno, ne. Mi pri šoli imamo na primer ravno 200, tako, ne. In lahko bi se tudi imela ravno, ne. Če te boli, a V veš. bistvu, ja. Ja.
Ne vem, v bistvu ne vem, kako bi. Po mojem mora biti, po mojem je fajn, da je malo nagnjen, ker greš, po mojem greš lažje v vink. Ne vem, nisem še toliko velika stekla, da bi bil raven, pa zdaj. Ja. Samo, a veš, tam je, ni toliko izrazito vinka, ne, pri 200 je ful. Ja, skozi tisto vink moraš iti pač malo hitreje, da te bo nesel, ne. Pri 400 po mojem opaziš v vink, vsega skoraj ne, ker je to kuto vink. Ne moreš iti, ker dolge proge tečeš toliko hitro skozi tisto vink, da bi te bremzal, ne. Ja, pač vnoter se moraš veliko bolj skoncentrirati, da se pač prav nagneš, roke, vse to, a ne. Še zmeraj, ja, okej, se greste hitro, ne, se imate koliko, čez 20 na uro greste sigurno, ne. Tako da moraš paziti že na te stvari. Kaj pa, kako je pa vteči eno razdaljo na treningu ali pa na tekmi, ker na tekmi imaš, ne vem, pritisk, imaš navijače, imaš. Ja, to je čisto drugače. Recimo, jaz si na treningu ne mislim, da bom lahko, ne vem, da bi na treningu jaz odtekla 3 kroge pa 300 metrov, a ne, kakor je 1500 za tak tempo, kakor ga pol na Kva? 3 kroge po 300. kroge pa 300, ja. A za tempo? Pač, ja, da bi to na treningu odtekla, ma ne vem. Nisem še nikoli probala. Zelo težko, po mojem. Pol pa na tekmi pa kar gre. Ne vem. Pa to sem se tudi pač pogovarjala s kolegicami, pa reče, pa so rekle, ne vem, se mi zdi, ne vem, 400 metrov, ko grem hitro, pol pa zdržim to na tekmi 25 krogov, a ne, 10 kilometrov. Tako da pač, ne vem, kaj se zgodi, ampak je drugače. Zanimivo, ne. Se daš v to nastavitev, zdaj pač moram zdržati to. In ni druge. Je v bistvu lažje na tekmi hitreje teči, ne. Ja. Kaj pa tako, a si bila že kdaj toliko živčna, da ti je bilo prav težko iti na štart? Na tekmi? Bi rekel, da ne, glede na vzor. Nimam toliko težav s tem, da bi bila zelo živčna. Da bi me to tako zelo oviralo, ne, da bi, ne vem, bruhala ali pa karkoli. Se mi zdi, da sem zmeraj glih prav. To, da si to, Pač ti je pa težko iti na štart, ja, mislim, ker hočeš dati najboljše vse od sebe. ja, samo športniki se mi zdi, da ste zelo navajeni na te stvari. A veš, ke si na odrih od malega, ne. Se tekmuješ, pa se pa zelo prilagodiš temu, ne. Mislim, da to ni toliko stvar značaja, kakor je stvar navade. Ja. Da prideš na ta nivo. Da si živčen toliko, da je pozitivno, ne. Zdaj pa atletika, pa ne pomeni samo, da ti tečeš, ne. Zdaj sva govorila, da tvoj dan samo greš ob 6, 10 do 6 vstaneš, ob 6 tečeš, pa imaš popoldne še en trening, ne. In ni samo to, ne. Imaš še razne dodatne vaje, regeneracijo, fizioterapijo, prehrano, mentalne priprave. Kako pa to izgleda? Ja, tega je pa v bistvu, to se mi zdi še bolj pomembno kakor samo tek, a ne. Pač, če bi samo tekel, nekaj časa bi šlo, pa se enkrat ustavil, a ne. Ker moraš krepiti toliko ostalih mišic. Po mojem se sploh jaz ne zavedam, koliko stvari mi je prehranjenih, zaradi tega, ker delamo neke vajce, a ne. Ja, pa prehrana pa spanje, to ja, je treba kar. Okej, kakšne pa so na primer te dodatne vajice? Kaj bom tako vprašal. Jaz, ke grem teč, pa nisem natreniran, me bo začel ramenski obroč boleti, ne vem, ali pa če na drugi del prenesel težo, me bojo trebušne verjetno začele boleti, ne. Kaj vi delate, da to preprečite, katere vaje na primer? Ja, recimo mi moramo vsak dan delati za trebuh pa hrbet. To je taka čisto osnova, zato da imaš pač trup močen. To po mojem za katerikoli šport rabiš. Pol so pa pač vse, meča, stabilizacija gležnjev, za pač prste, ne vem, vzponi na prste, vse možne vajce. Čisto res, moraš paziti, da nimaš premočnih kvadrov, da krepiš tudi zadnjestegenske. Tudi za roke moramo delati. Pa te stvari se lahko zelo zavlečejo, ne.
pa ti gre urnik tudi, da včasih prideš zelo pozno domov. A to kaj vpliva pol na treninge? Da ti je zaradi tega težje pol trenirati? Ne vem, kaj moraš biti. Veliko si verjetno na fizioterapiji zaradi vseh poškodb, ki jih imaš tudi. Pa, A te vse dodatne stvari? ja, Ja. a veš, kako ti gre v urnik, ne? Se zavleče. Ja, se zavleče, sam nekako, ne vem, nekako že spraviš. Ni tako zdaj. Se mi zdi, da ena stvar bo vedno malo manjkala, ne? Ker če, tako kot si rekla, spanje, Ja, skozi loviš neki, ne vem, pa probaš malo za faks več narediti, pa pol ti malo atletika, ne vem, malo manj vložiš, pa pol spet, pa malo premalo spiš mogoče, pa se moraš naspati, pa pol spet atletika, pač loviš skozi neko ravnotežje. in to tebi ni težko, ne? Verjetno. Ja, je težko. No, saj, to me zanima. Ne bom rekla, da ni. Samo rada to počnem, pa ne vem, kako bi drugače. Pa ne vem, vidim neki smisel v tem. Super. Kaj imam še? Nekaj moraš početi. Sigurno. Mislim, da ni prav, da ti je preveč lahko. Tudi to. Vidiš, samo to je, ne vem, če je to tako pogosta mentaliteta zdaj. A veš, zato mi je tako neverjetno, ker lahko postavim tle 1000 naključnih ljudi, pa mi ne bojo te stvari povedali. Verjetno mi bosta 2 poleg tebe še to povedala. A veš, ker neverjetno. Zdaj pa Mislim, saj nekaj tudi, kar jaz govorim, pač jaz sem že mentalno prepričana, da je dobro, da je težko, samo še vseeno v vsakdanjem življenju pa tudi jaz iščem pač lažje poti, pa tako, pa kaj, če bi to malo si olajšala, pa to, a ne. Saj treba je tudi ne biti preveč nasilen do sebe, pa zdaj pa sam na hard, a ne, samo da je čim težje. To tudi ni prav, a ne. Ti moraš pač še vseeno iskati, ampak se mi zdi pa neko disciplino pa to pa prav, da ohranjaš. Ne zdaj samo iskati užitkov. ja. A si kdaj v svojih dolgih letih teka želela postati profesionalna atletinja? A to misliš tako profesionalno, ne vem, da bi od tega živela? Ja, Kaj? ja, recimo. Ne, v bistvu nisem nikoli tako o tem razmišljala, da bi. Ne, v resnici. Ko sem gledal malo stare intervjuje, si vedno rekla, meni je vseeno, a sem tukaj prva, a sem tretja, a je ali ni, jaz samo rada tečem. To mi je bilo tudi tako lepo. Saj ne vem, a sem rekla, da mi prav ni, da mi je vseeno, ampak ja. Samo to, Pa zmeraj se potrudiš biti najboljši, a ne, tako da pol ti ni vseeno, če si, kjer si. Mislim, meni je zmeraj najbolj pomembno, da prideš v cilj, pa da imaš tisti občutek, vse sem dal od sebe, a ne. Tudi če recimo zmagaš, pa če veš pri sebi, da nisi dal vse od sebe, ne bo tako zadovoljstvo. Kakor mogoče, če si 10., pa če si dal res vse od sebe, pol si zadovoljen. to je pa verjetno podatek iz letošnjega tekmovanja v juliju, ne? Univerzijada. Tam je Grega rekel, ker smo se pogovarjali že takrat, da bi prišla na pogovor, pa je rekel, da greš še tja, da boš o tem malo povedala. A si se zelo veselila tega nastopa tam? Veš, kako je to bilo? Na začetku sploh nisem tega tako, okej, na univerzijado grem. Okej, nisem si niti znala točno predstavljati, kaj to je. Pol pa, ke se je bližalo, pa tako, ke sem malo izvedela več o tem, pa tako, pa sem bila pa tako, to je pa kar hudo, da grem. Pol sploh, ke sem tja prišla, pa ke sem videla, kako velik dogodek je res to, sem se pa zelo začela veseliti. Pa tudi tako, mislila sem, da me bo tako ful strah ali pa nekaj, pa ke včasih ti je na kakšno tekmo tako, pa mogoče, ne vem, pa kaj moram jaz zdaj tule teči. Zdaj sem bila pa prav, ke sem pa šla na štadion, sem bila tako, jaz bom tule tekla, kako dobro. Prav tisto, ke se veseliš, jutri bom tule tekla. Hudo. Pa
A si že kdaj prej hotela iti? Pa ti je kakšna poškodba to preprečila? Ja, na univerzijado, v bistvu mislim, da je bilo tudi zaradi korone nekaj pač to prestavljeno, pa v resnici tudi jaz sem zdaj šele drugi letnik, tako da samo prejšnjo leto bi lahko šla. Drugače pa, ja, poškodba mi je preprečila, da bi šla na svetovno prvenstvo v 20. Ja. Imaš zelo pogoste poškodbe. Ali je bilo to včasih, pa si zdaj bolj... Ja, Bogu hvala, zdaj manj, kakor včasih. Kaj pa so bile, na primer, kakšne poškodbe? Ja, v resnici, pač, ko sem začela teči, ni bilo nobenih poškodb, nisem imela nobenih problemov. Pol so me začele malo pete boleti, ampak to je bilo verjetno od rasti in to je šlo pol tudi precej hitro nazaj, pa sploh nisem tega tako jemala kot neko poškodbo. Pa zelo nadležno, no, to. Ja, pa tista bolečina je bila tako zelo huda, pa jaz zelo dolgo časa nisem povedala sploh trenerju. In pol sem jaz povedala še takrat, ko je mene toliko bolelo, da nisem mogla teči. Ker nisem mogla sploh več, in sem jaz tako takrat prvič povedala trenerju, mene pa toliko pete bolijo, da ne morem teči. Mene so pa prej že, ne vem, en mesec prej me je skozi po malem bolelo. Ker nisem imela še tega tako ponotranjenega, da je treba takoj povedati. Pa saj to sem rabila pol še veliko let, da sem to spoznala, da je boljše, čim začutiš neko bolečino, ki ni muskelfiber, da poveš. Pa je bilo v redu, pač včasih kakšna meča pa to, ampak to niso poškodbe. Misliš tako kot muskelfiber za dalj časa? Ja, tisto, ke te res zategne, tisto je bilo po mojem še tudi od gorskih tekov, ker to me recimo, odkar sem samo na atletiki, me še niso nikoli tako meča bolela, kakor so me recimo v tistih časih, ke te res, ne vem, skoraj ne moreš hoditi, ne. Ampak to so po mojem tudi, ke se ti malo mišice razvijajo pa ke si mlajši. Po pa ja, v katerem letniku je bilo to? Konec tretjega, ja, srednje šole. Pa tako mene po enem treningu začne tako boleti takole v stopalu, Jaz tako, okej, ne vem, kaj je to, tako ke da bi imela en kamenček, In pol se začne tisto tako malo žogca masirati, pa me še zmeraj boli, naslednji dan grem jaz na trening in tako na ogrevanju mene še kar boli, pa ni bilo tako boljše. Tako rečem trenerju, da me to boli, končaj. Pol sem se pa naročila na ultrazvok. In to je bilo 14 dni po tem, ke sem odtekla normo za svetovno, In potem grem jaz na ultrazvok in ona tako reče: "Ja, to imaš pa počen." Jaz tako: "Kaj?" In tako: "Ja, imaš zdaj kakšno tekmo?" Sem rekla: "Ja, čez slab mesec na svetovno." In pač pol je rekla: "To se bo zdaj 6 tednov celilo." Teh 6 tednov se je zavleklo na 16 tednov. A si kaj lavfala vmes, pa se je zato zavleklo? Ne, nič nisem lavfala. Trenirala sem pač v vodi pa na kolesu. To je pa to. Lahko, da se je zaradi tega malo zavleklo, samo če pa ne bi nič, pa mislim, rajši imam 16 tednov, pa da nekaj lahko počnem, ke 6 tednov pa nič. Po pa po teh 16 tednih, ke sem nazaj prišla, pa takoj pokostnice, zaradi pokostnic nisem mogla teči. Pokostnice so pa kaj? Pokostnice so pa tole. Pač mene je bolelo tako na notranji strani. Ja. Se pravi, si imela eno zelo težko obdobje za tek, ne? Ja, lahko bi temu tako rekli, ja. To je pa res kar, da ti prepreči, da greš na svetovno, ne? Ampak saj, pač. Takrat mi je bilo malo hudo, ampak v resnici, ne vem, še zmeraj pa mi ne more noben vzeti tistega rezultata, ke sem ga takrat odtekla. Za Jurja 500? Ja. A 4:23? Ja. Okej. Ke sem tisti rezultat sem jaz videl, sem bil tako, wow, neverjetno, ja. In od takrat, ke zdaj tečeš malo počasneje, ne? In a je to pomeni, da še zmeraj hodiš v formo, ali si sama rekla tisto, ne bo mi treba biti več nikoli v tako dobri formi, pa zdaj tečem bolj tako?
Ja, čakaj, kaj da bi rekla? Ne, pač zmeraj sem si pol želela napredovati, a ne. Sam zdaj pa ne vem, zdaj po mojem, jaz mislim, da sem ziher boljša, kakor sem takrat, a ne. Če ne drugega, imam toliko več treninga moči za sabo, več treningov, vse. Sam nekako, verjetno se mi nekaj v glavi ne poklopi, da ne odtečem tistega rezultata. Imam neko, jaz si po mojem še bolj želim, zaradi tega, ker tisto normo sem, ne vem, tisto se je kar zgodilo. Zdaj pa tako, ne vem, zdaj si ful želim odteči osebni rekord, a ne, ampak ne vem, kar nekako, ampak saj bom. Pa se pač ne obremenjujem več s tem in mislim, da je tudi to ključ, da nehaš razmišljati o času, ampak samo tečeš tako, ke pač pri 12 letih, ke si samo šel. Mislim, da pol, ke ti enkrat začne glava preveč delati, mora na faksu. Na teku pa čim manj. Tudi tale, ke sicer je čisto druga filozofija, ampak Goggins je rekel, jaz med tekom sam tečem. Ja, bi se strinjala, to bi bilo najboljše. Ampak to tudi ti vedno, ke tečeš, sam tečeš, ali si še kaj drugega misliš zraven? Kaj sanjaš naokrog? Ali je sam fokus? Ja, zdaj pač probam ponavadi na treningu probam o tehniki razmišljati, a ne. Ampak zelo hitro pa se mi zdi, čim prideš do neke točke, ke ti je že precej težko, ti začnejo misli pač ti odplavajo in si tako, kako je meni zdaj težko. Pa koliko je a veš. Tako in to je tisto, ke moraš preusmeriti, a ne, pa ampak to je glih najtežje. Da se ne začneš smiliti sam sebi. Samo tle pa tako. Jaz Pa nekaj razmišljati, saj lahko gre malo počasneje ali pa nekaj. Ampak jaz ponavadi glih takrat sem najbolj v trenutku, sem najbolj utekel, ker se mi zdi, zdaj me pa noge bolijo, zdaj pa ne morem več, pa moram iti še čez to, ne. Do takrat sem ponavadi razmišljam, nisem nikoli razumel tega, kako si lahko samo v teku, saj za tisto, kar jaz delam, mi je lažje, ne, ampak vedno, če razmišljam o nečem drugem, bom ful boljše tekel. A veš, da odklopim, da se jaz sploh tečem. Ja, saj, ja, pač treba je neki, ne vem, trans padati vmes. Pa ne vem, saj mene tudi včasih ljudje vprašajo, ke jaz nikoli recimo ne grem na dolgi tek z glasbo, a ne, nikoli nimam slušalk v ušesih. In tako, kaj pa pol razmišljaš, kaj počneš, jaz tako, ne vem. Jaz tudi tako, če pomislim, kva sem recimo danes razmišljala, no, ne vem. Bom prišel, sem pa upati začel, ne. Ne, saj sem vas pričakovala, da boste enkrat tam. Ja. Ja, ne vem. Če imam intervale, ponavadi si tako rečem, ne vem, si rečem, ne vem, še toliko jih je, ali pa ne vem, pol, ke so še 4, si rečem še 3 in pol bo ta zadnja. Tako kar nekaj stvari. Ja, zato ker včasih se ti res zgodi, da veš, da ne bo šlo ta zadnji interval. Tako bi mogel iti, pa rečeš, da boš ta predzadnjega boljše naredil. Pa tako ne. Ja, ali pa pač, mislim, ta zadnji mora biti tako najboljši, tako probamo mi zmeraj, a ne. Mislim, za zadnjega se zmeraj najbolj potrudiš. Ni tako, kakor da zdaj, da greš najhitreje, ke pol nima smisla, ampak pač tehnično in vse, da je najboljše. Veš, kaj mene zanima? Ke moj sovoditelj, ke ga danes ni za nami, vedno reče, jaz tudi, če bi imel trenerja, jaz ne bi bil nič boljši. Kaj pa tebi trener pomeni? Ja, jaz mislim, da bi bila slabša, če ne bi imela trenerja, no. Ja, meni kar veliko pomeni. Ke se mi zdi, kaj meni trener pomeni? Ker jaz vidim zelo veliko. Meni je zelo važno, da mi nekdo samo pove, kaj delam, a ne. Če bi si mogla jaz sama treninge organizirati, ne vem. Jaz nisem tak človek. Eni so zelo za to, meni je pa ful dobro, da samo dobim navodilo in pol naredim. In tudi mi ni treba razmišljati zdaj sem pa v tem obdobju, zdaj moram pa to trenirati, pa tako. Jaz samo tečem. Pač to, da imaš trenerja, ti zelo pomaga, se mi zdi, pri tem, da samo tečeš. Da se ti ni treba še z drugimi stvarmi ukvarjati. Jaz tudi mislim, da če hočeš priti na neki nivo v nekem športu, brez trenerja zelo težko. Ja, ker se mi zdi tudi neka
druga oseba, ki te vidi od zunija, ki ti sam sebi, mislim, sej se da zelo velika, ne. Ampak še vseeno je dobro, da te nekdo gleda, Da imaš neko mnenje, ja. sam do sebe, si ponovadi zelo, zelo neobjektiven. Ne? Ja, pa tudi, mislim, ja. Pa lahko si tudi prestrog, a ne. Ni mogoče pri enih tudi ni problem to, da bi preveč bili nežni do sebe, ampak so lahko tudi prestrogi in pa pač so poškodbe ali pa pretreniranost, a ne. Mislim, da to ni preveč pogosto, da si prav prestrog do sebe. Ja, pač, če si zelo tako fokusiran, da hočeš nekaj doseči, se hitro to zgodi, se mi zdi. Jaz mislim, da je tako, no. V enih stvareh, ki jih imaš res rad, si lahko prestrog do sebe. Pa za vse ostalo, kar bi tudi mogel zraven delati, pa nisi Tam pa pač malo popuščaš, ja, ampak glih to, da najdeš neko ravnovesje med tem dvojem. Pride pa trener, pa mislim. tudi po mojem, ja, trener je glih zato, a ne, da pač takrat, ne vem, da ti imaš tisti trening in ga narediš tako in ga ne smeš narediti, ne vem, če mi reče, da moram iti, ne vem, 4:30 tempo, 10 kilometrov, moram iti 4:30, tudi če se jaz tisti dan počutim, da bi šla 4:15. Čeprav meni se še vseeno zgodi, da grem včasih hitreje, a ne, ampak to ni prav, a ne, in si pol tako, zakva si šla hitreje, ne smeš iti, a ne. Pa en dan mi je pa 4:30 ful težko, ampak pač isto moram iti. Čeprav bi mi bolj pasalo iti za počasneje, a ne. In pač pomembno je po mojem takrat, ko bi ful, da se malo nazaj držiš, pa takrat, ko ti pa ne paše toliko, da se pa malo brcneš v rit. Koliko pa še to, glede trenerjev, koliko te pa lahko trener potisne, veš, da takrat, ko se ti ne da, da greš. A veš, a lahko names 4:50 lafa 4:30, zaradi tega, ker imaš trenerja zraven. Ker jaz mislim, da se da, no. Ja, mislim, ja, če ne drugega je že to, a ne, pač veš, da bo to nekdo pogledal, da pač mora biti tako narejen, kakor je zamišljen in tako. To je ena stvar, ki se mi zdi, da lahko zelo, zelo koristi, da če delaš sam, naslednji korak je, da delaš s trenerjem. Ne? Ja, ja. Mogoče me še malo zanima o univerzijadi. Kakšno je to sploh tekmovanje? Zdaj, ko sem jaz gledal, a so to, moraš tudi doseči kakšne norme, da prideš tja? Ja, mislim, da ja. Ampak, ja. Se pravi, ti si verjetno pol Ampak jaz v bistvu ne vem čisto točno. si pol prišla, si bila že avtomatsko toliko dobra, da so te not vzeli. ali kako? V resnici sploh ne vem, koliko je bila norma za 1500 za na univerzijado. Pač vem, da je bila neka ta, da se pač moraš prijaviti in to je trener zelo pametno naredil, da me je dosti hitro prijavil. Ker to je pol, a vi ste vsi 1500 tekli na istem stadionu, ne? Ja. Ja. Ja, saj se da, ne. 15 minut je razmaka, mislim, da bilo. Ker sem gledal, je bilo 12, ne, ob 7:30 ste tekli, ne? Kakor sem jaz gledal. Pa naslednja je bila pa 7:45, pa mislim, da naslednje kvalifikacije so bile naslednji dan. Se pravi, lahko bi na istem stadionu. Ampak to je bilo tam blizu Düsseldorfa, ne? Je bilo. Se mi zdi, da so prenovili ta stadion vmes, zato ker sem gledal na Mapsu. A so ga, ne? Ja, okej, zato ker prej je bil rdeč tartan. Zdaj modren. Dobro. Pa prej tudi, zdaj je Grega rekel, da so ga okrog in okrog pokrili, ne? Da so V tribune so okrog in okrog, ja. niso bile. Se mi zdi, čak, tak dogodek pa na tistem stadionu, to pa kaj da bi na Kodeljevem tekel, pa ni, ne. Ja, ne, zdaj pač ta velik stadion s tribunami okrog in okrog, pa še zraven en pač za trening, kaj pa tak, ke na Kodeljevem. To tudi imeli lahko za uporabo, ne. Ja, tam smo skozi pač ogrevanje sedeli tam, pol naslednji dni po tekmi tudi treninge. A koliko časa ste pa bili tam? Čakaj, jaz sem prišla 25, pa šli smo, ne, 23 sem prišla, 25 sem imela tekmo, 27 sem pa šla ali 28. Ja, je kar bilo, no. A bilo lepo?
Ja. Mislim, lepo, ja, zelo lep spomin. Okay, lepo, mislim. Ja. Okay, tečeš pa to težko reči, da je bilo lepo. Ne? Ampak, Mislim, ja, pač lepo, sem mislila tako, da te zanima, če je lepo mesto ali pa karkoli, to ni zdaj nekaj posebenega. Pač lepo je tukaj na Pokluki, a ne. To bi jaz rekla, da je lepo. Tam je bilo pa lušten. lepo je bilo dogajati. Pač vzdušje in vse tako, ja. A to ste šli z ekipo ali z družino? Ne, to greš pač z reprezentanco. Čeprav smo v bistvu zelo razdrobljeno hodili gor, ker pač odvisno, kdaj si imel tekmo. Pa eni so prišli še iz evropskega, tako da sem v bistvu jaz sem sama potovala. Ok, brez družbe. Vse to ni tak problem. Sploh, kadar imaš tekmovanja, se mi zdi, da včasih pač. Ja, včasih je boljš. Meni je bilo to zelo v redu, da sem bila sama. Ja. Treba poslušati kakšne neumnosti. Ne? To je res tako. Ja, no, ali pa tudi česa pametnega ne slišiš, tako da, glej, nikoli ne veš. Sam je pa tekmovanje dosti pametno, da je upravič to, da ti ni treba. A veš, da imaš nek fokus. Ne, pred. Ja. Tle je mogoče še ene par takih. Koliko časa si pa ti želiš še tako tekmovalno trenirati? Težko vprašanje, ne vem zares. Ok, pa imaš cilj, da ti šport ostane del življenja za vedno. Ne? Ja. Okay. Zdaj v kakšni obliki pa ne vem. Se mi zdi pač pol enkrat je treba iti na neko malo bolj zmerno varianto, da ni to tako zdaj glih čist mogoče, no, ne, vsak dan že mora biti nekaj, a ne, samo ne rabi biti glih 10 kilometrov teka, pač lahko je samo tako pol ure sprehoda. Ne mislim biti nek tisti ekstremist, kaj rabim zdaj vsak dan iti na Šmarno goro ob 5 zjutraj. Ja. Ne vem. Nimam te želje. To je res kar ekstrem iti vsak dan na Šmarno goro ob 5 zjutraj. To pa Ali pa pač pred službo, eni grejo tako, ali pa vsak dan po službi. Mislim, da ne bo toliko časa, če imaš družino, pa to se mi zdi, da ne uspe. Pa imaš druge športne aktivnosti po hiši. ja, pospravljanje je res kar športna aktivnost. Ne? Ja. Kaj pa tle, tle pospravljaš, ne pa tak? Ja. Jaz sem včeraj mogel postel narediti, pa sem že v tizga čez matran, ne? Ni to lahko, ne? Ne, ni to lahko. To je, a veš, še ena stvar, ki sem se z mami doma, preden sem prišel sem pogovarjal. Je rekla, da ta podcast ni samo tako, da vidijo, kaj ti vse delaš med faksom, pa da treniraš, ampak tako, da v času, ko ni faksa, da dejansko greš delati, koliko ste vi športniki pridni pri teh stvarih, ne? Ja, dobro je dobiti kaj denarja še zraven, a ne, ker vseeno tudi pač so veliki stroški z vsem. Pa tudi, mislim, ne tudi denar, pač se mi zdi pomembno, da dobiš tudi tako izkušnje neke, a ne. Karkoli že delaš, se mi zdi, se lahko veliko naučiš o sebi, o kako deluješ, tako pač. Jaz imam, ne vem, zelo mi je to pomembno, da se tudi pač na teh področjih učim. Ker se mi zdi pač faks je tako zelo teoretično, tam si pač samo v knjigah, tudi v atletiki si v nekem pač varnem okolju, pa ko moraš iti pa dejansko v življenje pa nekaj narediti, pa je lahko zelo drugače. In mislim, da meni na splošno to ne gre prav dobro. Tako, ne vem. A ti gre tukaj? Tukaj mislim, da se kar znajdem, zato ker so take stvari, ki jih tudi doma počnem. Ampak še vseeno, pač moraš se pa naučiti nekaj stvari, a ne. Jaz mislim, da ti ne bo to tako težko, kot mogoče si ti zdaj predstavljaš, da ti bo. Eno vprašanje je še, kaj vse se ti zdi, da ti je dala atletika? Veš, mogoče ne boš profesionalka nikoli, ampak ti bo pa to sigurno en del pomagal tudi kasneje v življenju. A ne, ko boš v službi, predvsem ta disciplina, ki jo imaš. Ne? Ja. Ne vem, to sem že veliko razmišljala, kaj meni vse šport dal, se mi zdi zelo veliko. Ne vem, kakšna bi bila drugače. Ampak Zelo obsežno vprašanje, ne? ja. Ne vem,
verjetno tudi, ne vem, mogoče se bo zato čudno slišala, ampak sem tudi hvaležna za te poškodbe, ki so bile, ne, ker tudi ne more iti. Pred poškodbo sem si predstavljala, da se, ne vem, meni to ne more zgoditi. Pa dejansko šele takrat pol vidiš, da se ti lahko in kako pol ta cel proces, da se pobereš nazaj. Pa da ni tako, da se ti nekaj zgodi, zdaj pa kar ni več poti nazaj, zdaj pa ne vem, nikoli ne boš bil več na isti točki, kot si bil prej. Pač boš, ne, samo da počasa, ne. Pač ta izkušnja, da se ti nekaj podere, pa pol nazaj zgradiš. Pa ja, ne vem, pač potrudiš za stvari, da se trudiš biti vsak dan boljši. To se mi zdi zelo taka pomembna stvar, ke nam jo trener nekako v glavo ubija skozi. A ne vem, po kakšni slabi tekmi. Pač on sem tako, jutri je nov dan, a ne. Pač probi narediti boljše, kakor si dan prej. Da bi samo to, da je cilj, da si naslednji dan boljši, kakor si bil en dan prej. In to se mi zdi, a ne, to ni samo v smislu treningov, to je pač v smislu odnosa, vsega, ne, in to lahko na vse stvari v življenju pač preneseš, a ne. Ne vem, če si ti nekaj en dan ponesreč, ne vem, si do nekoga, ne vem, nesramen, pa nisi hotel biti, pa naslednji dan rečeš, lahko grem znova, a ne. Ni kakor da si vse zavozil. Saj se bom ziher še kaj spomnila, ampak veliko. Tudi to sem razmišljala, da pač ugotovila sem, da so naši možgani precej neumni, a ne, za kakšne stvari. Ker recimo, jaz sem 11 let izkušenj, da ko grem na tek, se pol po teku zmeraj boljše počutim, kakor sem se prej. Razen če nisi res neki bolan, pa pol zboliš, ne. Ampak še zmeraj mi je pa težko iti. In mi je ful smešno, da se še zmeraj niso možgani naučili, da tako, a ne vem, še zmeraj se mi je skoraj vsakič težko odpraviti na trening ali pa teči. No, saj tudi velikokrat tako mi paše, ampak v enih 70% primerih je pa kar tako. Se moraš malo iz cone udobja, da greš. Zakaj se ti zdi, da so zato možgani neumni? Zato, ker nočejo, da bi ti naredil nekaj, kar ti bo pol fajn. A veš? Recimo, ke gre pa za neko drogo, ne vem, kaditi, ke ti pa v bistvu škoduje, pa te pa spodbujajo. Ali pa recimo cukor jesti, a ne. Ti bo tudi tako, daj cukor, samo pol, če boš ti preveč cukra pojedel, se boš slabo počutil. A ne? Tako da iz tega vidika se mi zdi, da so neumni. Ja, okej. Tako da se mi zdi, a ne, zato pač se mi zdi to tudi pol na druge stvari v življenju, da pač ne pomeni to, da če ti neki možgani govorijo, ne naredi, da je to slabo zate. A ne. Okej, včasih tudi je, ampak Okej. Ne bom te več zmučil s tem, da bi se mogla še kaj še 100 stvari, kaj ti je šport dal. Verjamem, da jih je. Ampak zakaj se tebi zdi vredno ukvarjati s športom? ja, glih zato, ker se veliko naučiš o sebi, ker ti da pač disciplino. Pa tudi to, ja, tako se mi zdi zelo fajn, ker je tako zelo direkten, a ne. Recimo, če se ti ukvarjaš, verjetno je tudi glasba taka, da se zelo pač odraža, a imaš disciplino ali ne. Ampak se mi zdi, šport je pa tak, da ti res takoj pokaže, ne. Ne, in če v nekaj vlagaš trud, se bo to pač pokazalo prej ali slej tudi na tekmi ali pa pač na nekih časih, ke si jih meriš tudi pač pri sebi, karkoli. Ali pa da se boš boljše počutil. Tudi če ne hodiš na tekme, a ne, pač če boš, ne vem, hodil na treninge, tekel, se boš tako boljše počutil v življenju, a ne. Zelo se lahko učiš, kaj pomeni, a ne, ker recimo pri kakšnih stvareh se mi zdi, da niso toliko hitro vidni rezultati kakor pri športu.
Ne vem, zdaj se ne morem spomniti, no, ampak ne vem, če se ne vem. In pozitivni in negativni. v bistvu. Ja. Kakšen primer tega? Zelo tak odziven. In pač se pol lahko naučiš, okej, če jaz v nekaj vložim trud, se bo to poznalo. Ne vem, mogoče faksni. Ja, mogoče, ja. Pa, to sem rekla, ja. Da recimo, tebi se na testih se lahko nekako tako zmuzneš, a ne. Velikokrat se da tako malo tako naučiti, na pol, pa boš imel neko srečo, pa boš dobil 10, čeprav, no, ne, to ne, no, ampak recimo 8, čeprav v bistvu znaš bolj za 6. To se ti lahko precej hitro zgodi, a ne. Dogajalo celo obdobje šolanja do zdaj. Ampak za tem recimo ne stoji nek trud pa to, pač pri šport pa tega ne pusti. Vsaj ne dolg. Mogoče na začetku še gre na nek talent v mlajših kategorijah, sam pa če delo vztrajaš, pa to ni. Ostali ujamejo, če ne treniraš, ne? Ja. Lahko greva pol na moje zadnje vprašanje, ki je... Najprej sem razmišljal, da bi dal postavili tako, kaj bi vprašala naslednjega gosta, ki ne veš, kdo je. Pa sem se pa odločil, da mi je bolj pomembno in bližji, da daš še mogoče nek nasvet, ki bi lahko za karkoli, ampak najbolj za tek, ki recimo, da bi ti ostalo 60 sekund, pa da bi ena stvar mogla nekomu svetovati, kaj bi to bila? Zelo težko vprašanje, ne? Zdaj bom porabila več kot 60 sekund, samo da bom... Kaj bi jaz nekomu svetovala? A tako glede teka? Tako glede teka, no, pa tako kakšna stvar, ki si jo zapomnila, da se ti zelo pomagala, ne vem. Prejšnji gost je, na primer, samo probat, je bil njegov nasvet. Kaj mi je zelo pomagalo? Ja, meni se zdi najbolj v bistvu to, pač to me tudi v resnici pol motivira, ne, pač da probaš biti vsak dan boljši. Da se primerjaš sam s sabo, da se ne ukvarjaš z drugimi, pa ne vem, je pa to naredil, ali pa ne vem, koliko sem jaz še daleč od, ne vem, olimpijskih iger ali pa karkoli. Da si samo tako, a sem to naredil boljše kakor prejšnjič. To se mi zdi neka taka stvar, ki te lahko iz dneva v dan zelo daje motivacijo. Pri vsaki stvari, pač v vsakem trenutku, a sem boljši človek, kakor sem bil prej. Hvala ti. Hvala za pogovor, hvala, da si vzela čas. Mi se pa vidimo naslednji torek.